sem Tevž Lotrič, star sem 17 let. Ukvarjam se s fiziko in informatiko. Odkar pomnim, me zanimajo najbolj matematika, naravoslovje in tehnika. Najverjetneje zaradi svoje egzaktnosti in determinističnosti. Presenečenja, negotovosti niso moj stil. Obiskujem tretji letnik gimnazije Kranj, ampak vire znanja iščem tudi izven pouka. Tako na primer obiskujem predavanja za srednje šolce na fakulteti za matematiko in fiziko, fakulteti za računalništvo in informatiko in zavodu za računalniško izobraževanje. Že kar nekaj časa se udeležujem raznih tekmovanj znanja iz logike, informatike, programiranja, matematike in fizike. Prejel sem že obilico zlatih priznanj, lani sem se po prvič uvrstil v ekipe za mednarodne olimpijade iz znanja. Udeležil sem se Balkanske olimpijade iz informatike, Mednarodne olimpijade iz informatike, Srednje evropske matematične olimpijade in Evropske naravoslovne olimpijade, kjer smo z ekipo tudi dosegli zlato medaljo. Tevž je resnično nadpoprečno nadarjen dijak, kar dokazuje že svojimi rezultati in znanj v tekmovanju. Z veseljem rešuje naloge, ki povezuje raznorazna področja naravoslovja. V užitek mu je v roke vzeti kakšno knjigo, domačo ali tujo, katere težavnost presega nivo gimnazijskih učnih načrtov. Zelo uživa v programiranju, ker se tudi vid rad raziskuje oziroma opravlja razne eksperimente. Tako da verjamem, da si želimo v Sloveniji še več takih mladih upov na področju raziskovanja in znanja. Svoje znanje matematike, fizike in informatike si želim stalno nadgrajevati. Želim se tudi čim več povezovanja teh znanj in praktičnega dela. Upam, da bom v prihodnosti lahko raziskoval kaj na področju fizike ali informatike. Upam, da na neki kombinaciji obojega. Spoštujem ljudi, ki jim znanje ni cilj, ampak sredstvo, s katerim lahko naredijo nekaj koristnega. Rad bi postal eden takih.